Stranka Dobra država je že ves čas priprav na letošnje državnozborske volitve imela v mislih in predvsem v svojih namerah povezovanje in sodelovanje z strankami, ki so si sorodne z nami, z našimi programskimi cilji. To je predvsem boj proti korupciji in socialna pravičnost. In ko smo na nek način videli in slišali, da je Ivan Gale ustanovil stranko, je bilo to kot naročeno v bistvu, da najdemo sebi sorodno stranko in po prvih pogovorih smo nekje ugotovili, da smo se našli pravi, ki sedaj skupaj še z ostalimi strankami, ki so se nam pridružile in gibanji, tvorimo listo Naša prihodnost in Dobra država. Želel bi si tako prihodnost, v kateri bomo 3 milijarde denarja, ki ga korupcija požre ali pa nam ga spelje za neučinkovite stvari, vlagali v mlade, v stanovanja, v domove za starejše, v zdravstveni sistem, ki bo dosegljiv, ki bo kakovosten in ki bo na razpolago takrat, ko ga bomo rabili, da bomo imeli javni prevoz tak, da boš prišel v 30 minutah iz Velenja v Ljubljano, da boš lahko prišel na morje v eni uri, da boš prišel v planine in skratka, da se boš lahko po Sloveniji prosto gibal brez neke nevarnosti za vsakim vogalom oziroma za vsakim novinkom. In to so malenkosti, ki bi vse lahko bile, če bi te 3 milijarde, ki nam jih nažalost ukradejo, lahko namenili za našo prihodnost in za dobro državo. Pravzaprav jaz se s politiko ukvarjam že kar dolgo. Jaz sem bil v preteklosti tudi 2 mandata mestni svetnik v mestni občini Velenje. Seveda kandidiram pa zato, ker se mi zdi, da je v Sloveniji potrebno nekaj narediti novega, boljšega, ker tako ne gre več naprej. Namreč v sami politiki, kot vidimo, ne, je zelo veliko nestrpnosti, ni povezovanja, ni nekega sodelovanja, ne. Vendar sami vemo v svojem življenju, da brez sodelovanja ne moreš nič narediti. Ne. Že doma, če izhajamo ven iz družine naprej, z sodelovanjem lahko družina uspešna in tudi v poslovnem svetu, v katerem delujem, ne, kjer imam svoje podjetje že več kot 40 let, ne, pomeni to sodelovanje. In samo tako lahko nekaj naredimo. Ne. V primeru današnje Slovenije, ki jo imamo takšno, kot je, ne, s takšnim vodenjem, ne, je pa to nemogoče narediti, namreč ne moramo biti vsi levi in desni in se skregati med sabo, ne, namreč živimo v istem mestu, v isti ulici, skratka, moramo sodelovati, ne, in v naši prihodnosti in dobri državi smo prvi začeli s tem sodelovanjem. Tudi skupno listo, recimo, to pomeni, da le smo najdli se enako misleči, ne, ki lahko in mislimo, da bomo spremenili to Slovenijo na boljše. Ne? Tako kot so nam obljubljali, bom rekel 30 let nazaj, da so rekli, bo to druga Švica. Ne? Pravzaprav mi bi mogli imeti že zdaj tako državo, da bi Švicari rekli, joj, mi bi želeli biti taki kot Slovenija. Ne? Pa žal smo daleč od ene in od druge opcije. Ja, seveda, v lokalnem okolju, ne, se bom zavzemal za Šaleško dolino kot tako, a ne, namreč sami vemo, da je Šaleška dolina v preteklih letih bila zelo degradirana zaradi premogovnika, zaradi Teša, seveda sami vemo, da v naši stranki smo proti korupciji, se pravi, Teš imamo spomenik korupcije, pravzaprav, a ne, in v primeru pač izvolitve bom sodeloval predvsem na tem, da se bo Šaleška dolina gospodarsko pomogla, da se bo pri prestrukturiranju premogovniških regij, a ne, začeli res en pravičen prehod, a ne, in pa seveda tudi, da bojo vsi ti delavci, ki so sedaj na premogovnik, pa tudi mladi, ki ostajate tu, ki bote šli na volitve in nas volili, da boste imeli prihodnost v samem Velenju, se pravi, je potrebno zgraditi neka stanovanja in potrebno tudi narediti delovna mesta z visoko dodano vrednostjo. Vendar, zato je pa seveda tista občina, tista lokalna struktura, ki mora dati svoje pogoje, da lahko neka podjetja uspešna pridejo v občino, v Velenje, v Šaleško dolino in da lahko te delovna mesta odprejo, da lahko mladi dobijo zaposlitev. Občina mora pa poskrbeti za stanovanja in za varstvo, za vrtce, šole in za izobraževanje. Seveda vabim vse volivce, vse mlade, pravzaprav vse, ki imajo volilno pravico, da izkoristijo to svojo pravico in pridejo na volitve in obkrožijo listo pod številko 16.